Verjetno je vsem jasno, da kakšnega programa, kot si poznamo, predvolilnega programa, kot jih poznamo iz ostalih volitev, kandidat ne more pripraviti. Ampak seveda ne more pa tudi nastopiti brez programa, tako da bi bilo težko slovenski javnosti razložiti, da gre za povsem nekaj drugega, kot so ostale volitve. Tako da bo vsak od kandidatov slovenski javnosti po volivcem nekaj od tega moral predstaviti. Najprej je potrebno vedeti, da bi moral en taki program za volitve izhajati iz ustavnih pa zakonskih določil, kot jih slovenska zakonodaja ponuja in določa. Danes bomo zato slišali vse iz dveh, treh zornih kotov analizo recimo vseh teh ustavnih zakonskih okvirov. Seveda mora biti program tudi usklajen s nekimi pričakovanji ljudi, ta pa izhaja iz izkušenj, ki jih ima volilno telo z določenim kandidatom. Vsi vemo približno, da se pomeščen pri neki vrednostni politični prostor, da iz tega ne morem izstopiti, bi bilo bi neverodostojno, da bi radikalno spremenil zdaj program za predsedniške volitve, če me pa poznate že 20 let kot politika z nekim profilom. Zagotovo pa mora še en dejavnik, ki vpliva recimo na nek program kandidata, to so njegova posebnostna struktura, recimo temu tako. Če bi danes vprašali, kaj bi bilo tisto na prvem mestu, če bi program izpostavil, bi zagotovo omenil varnost in mir. Varnost je izjemno pomembna vrednota v našem svetu. Ne samo osebna varnost, tudi nacionalna varnost. In tukaj ima predsednik kar pomembne pristojnosti. Tako z vidika ustave, kako tudi posebnih specialnih zakonov, ki mu jih dajajo. Tudi, če pogledamo evropsko raven, tako rečemo, da Evropa je taki tako socialno kot politično varen prostor. Ampak ni pa varnost dana sama po sebi ali pa za večno. Se je potrebno prizadevati, zato imamo tudi varnostne organe, varnostno politiko, tako na nacionalni kot tudi evropski ravni. Morda bi v prihodnje bilo potrebno razmišljati, da bi z vidika Evropske unije še ojačali varnost. Nekatere kriminalne združbe danes so močnejše, kot so lahko varnostni organi ali sodni organi v nekaterih zlasti manjših državah. Tako da bi tukaj bilo potrebno še bolj povezati ustrezne službe na evropski ravni. Pa ne samo tako, kot to počnejo sedaj na podlagi izmenjave, informacij, sodelovanja, koordinacije, ampak morda v perspektivi razmišljati tudi še o nekoliko močnejši kakšni službi, kot jo poznajo v Združenih državah Amerike. Na tem področju ima predsednik republike pomembno vlogo tudi kot vrhovni poveljnik obrambnih sil, tudi nacionalne varnosti, ima pomembno vlogo v samem sistemu sodstva, zunanje politike in diplomacije. Tako da mora biti nek promotor miru in dobrososedskih odnosov. Ni v redu, če v glavnem govoru, na glavni proslavi dneva državnosti se dvakrat obregne od kakšnih sosednjih držav. Tega si predsednik republike v tem duhu dobrososedskih odnosov ne bi smel nikoli privoščiti. Skratka, tudi s tega vidika mednarodnega mora predsednik skrbeti za dvig ugleda Slovenije v svetu. Naslednja taka točka ali pa pomembno izhodišče ali področje je pa socialnost in pa solidarnost. Zdaj, rečem, da Slovenci imamo solidarnost nekako zapisano v genih. Smo dokaj organsko povezana etnija, že skozi stoletja. Jaz mislim, da nas je to tudi ohranilo na tem prostoru v Evropski uniji, kjer smo obkroženi z samimi močnimi interesi, močnimi kulturami, pa vendar smo ostali dosta čas. Ravno zaradi te organske povezanosti.
Jaz mislim, da tudi to danes je ena izmed primerjalnih prednosti Evropske unije in tudi Slovenije v primerjavi z tretjim svetom oziroma ostalimi regijami sveta. Danes je pa ta element, da razvijamo in ohranjamo socialni model in nekaj solidarne odnose med ljudmi, še posebej pomembnost, tukaj je morda še nikoli ni bila družba tveganja tako izrazita kot ravno danes in posameznik tako šibak kot ravno danes. Tudi zaradi tega, ker živimo v kriznih časih, mnogo ljudi, ne samo posamezniki, tudi določene družbene skupine so zelo ranljive v tem času, zato je tem bolj pomembno, da razvijamo taki solidarnostni model. Pomembna je tudi seveda pravičnost. Vsakemu gre enak tretma, brez privilegijev. Privilegiji so značilni za predmoderne družbe. Tudi mislim na tiste iz pokojninskega sistema. Domoljubnost bo vredno ena izmed točk ali pa področji, kjer bom imel primerjave s svojimi rivali na te tekmi določeno prednost, na žalost. Ker bi si želel, da bi vsi kandidati bili nekoliko bolj domoljubno usmerjeni, da bi podarjali pomen slovenstva kot takega. Jaz mislim, da je prav, da se en kandidat močen kandidat na teh volitvah nastopi z jasnim domoljubnim programom. To je pomembna vrednota za vse nas, še zlasti v teh časih, ko marsikaj ogroža tudi obstoj Slovenije kot take. V zvezi s tem bi se zavzel v prihodnosti še za večje spoštovanje nacionalnih simbolov, pa tudi vsi tisti, ki so v javnih ali državnih službah, upravi in tako naprej, bi morali, po mojem mnenju, poznati zgodovino slovenskega naroda. Nisem prepričan, da vsi policisti in vojaki poznajo to zgodovino. Namesto, da se danes piflajo uradniki vse tiste zakone po zupu, ki jih itak morajo poznati po svojem delu, namesto tega bi bilo dobro, da bi bilo bolje, da bi upravili en izpit iz zgodovine slovenskega naroda. Ali pa k tistemu dodati tudi ta znanja. Bolj kot program, pa bo delo predsednika določal, jaz temu rečem, pa in bolj kot formalne funkcije, ki izhajajo iz zakona in ustave, tako imani skriti kurikul, ne, rečemo osnova v šolskem sistemu. V šolstvu imamo uradni kurikul, ki je zapisan, so cilji zapisani, pa metode, didaktične pristope in tako naprej. Še bolj pa za oblikovanje mlade osebnosti in za njen rast je pa pomembno tako imani skriti kurikul. To je tisto, kar dejansko daš kot učitelj mladi generaciji. Torej gre za neformalne funkcije, neformalne naloge predsednika, ki pa so po mojem še bolj odločilne. Večkrat govorimo, da predsednik mora povezovati in združevati. Sam po sebi to ne določa nobena pravna norma, ampak vsi od njega pričakujejo to. Torej, združevanje je zelo pomembna, taka neformalna funkcija oziroma naloga predsednika republike. Združujemo se lahko okrog nacionalnih simbolov, okrog pomembnih zgodovinskih dogodkov, procesov, tudi imen. Pomembni dogodki, kot je bila recimo vojna za Slovenijo ali pa danes izhod iz krize. Lahko tudi na športnih prireditvah, kot so recimo olimpijske igre, kjer navijamo za svoje moštvo, za svoj narod, za svojo državo. Ta občutek skupne pripadnosti je ena izmed temeljnih človekovih potreb. In jaz mislim, da je hkrati tudi najmočnejše vezivo med ljudmi. Zato je prav, da predsednik svoje funkcije, predsedniške funkcije poskuša združevati, tako to ne sme deliti, povezovati. Res je, da demokracija ne temelji na poenotenju stvari, ne? Na združevanju samo. Ne? Demokracija temelji na razlika in na tekmovanju teh razlik in tisti, ki zmagajo, dobijo večino, pač tudi vladajo s
spremenijo iz partikularnega v obči interes in podobno. Ne? Ampak predsedniško poslanstvo je drugačno. On mora v svojem ravnanju in pa v besedah nenehno povezovati. Torej, ni politik kot tak, ni del partikularnosti interesov, ampak mora biti obči. Dosti krat se spomnim enega mojega obiska v Bostonu, kjer smo se udeležili svetovnega kongresa lokalne skupnosti. Takrat so prišli od Kitajcev, z Afričanov, Južnoameričanov, tja, na ta kongres mnoge delegacije, ampak pomoč je bilo republikancev in pa demokratov iz ZDA. No, v tisti veliki hali, kjer je bilo 2-3 tisoč ljudi, če kongres začel tipično ameriško, ne, v glavnem so bile delegacije prikazane Američanov, ampak najprej so to zapel himno, potem se skupaj, blagoslovili so začetek kongresa, seveda se posvetili ameriškim simbolom, in demokrati, in republikanci. Kakšno sem opazil, kako jim je pomembno, pa tudi, da so zelo različni med seboj, ne, ki se tepejo na terenu politike, kako spoštujejo temelje nacionalne simbole. Ali pa, če boste prišli na Norveško, vsekrat kakšen vrtec, boste videli, da otroci vrtcev, kjer jih itak učijo zelo skromnosti, tudi tomu, da je to zelo bogata država, rišejo norveške zastavice in jih lepijo na okna in podobno. In zelo malo hiš je brez norveške zastave. Tako v drugih državah, recimo, uspejo se poenotiti okoli temeljnih nacionalnih simbolov. Predsednik, po mojem, mora tudi v okviru tega skritega kurikula, če temu tako rečemo pod narekovaji, nuditi neko vizijo ljudem. Ne? Še posebej, ko je mantra, kot je sedaj, ko je kriza, ko ljudje težko živijo ali pa se težko prebijejo iz dneva v dan, je prav, da pokaže neko pot razvoja. Sicer je to tako, kot da bi ljudje živeli v neki podčarani kletki. Ne? Tako posameznik, kot tudi narod, potrebuje neko upanje, pa tudi kakšno lučko na koncu tunela. Mislim, da je tudi to ena od pomembnih nalog predsednika republike. Večkrat rečemo, predsednik mora biti tudi neka moralna avtoriteta. Od njega se pričakuje neka preudarna evalvacija, ena temeljna evalvacija stvari. Pričakuje se, da bo povedal, kadar je kakšna dilema, kaj je dobro in kaj je slabo, kaj je prav in kaj ni. Dober predsednik, recimo, upravi tudi to nalogo. Pomembno pa je tudi njegovo obnašanje, vsakodnevno vedenje. Razkošje zagotovo ni vrlina, ki bi morala ali pa ki bi lahko glasila predsednika republike. Toliko za uvod z moje strani. Sem poskušal malo narezati formalne naloge predsednika republike in jih razločiti od teh neformalnih, ki so po mojem mnenju prav tako pomembne za neki lik ali pa